Živjo, vas zanima, kaj smo za vas pripravili v tokratnem infodromu? Začenjamo s prispevkom o dobrodelnosti. Učenci osnovne šole Janka Modra iz Dola pri Ljubljani so nam zaupali, da radi pomagajo. Saj veste, če deliš, tudi sam dobiš. Turčija je na severu sosednje države Sirije začela novo vojaško operacijo. Tam želi ustvariti tako imenovano varno območje, kamor bi preselili sirske begunce. Razložili bomo, koga in zakaj napadajo turški vojaki. O nasilju, tokrat vrstniškem, se bomo pogovarjali z mladimi iz Vrhnike. V sklopu tedna programiranja pa smo obiskali deklice, ki se učijo pisanja ukazov v računalniku. Tudi vi se čimprej sprogramirajte, da boste okoli 18. z nami na prvem. Se gledamo!